Lepo zdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Kaj je ta oddaja, se sprašujete? Kot povemo zmeraj, namenjena je le zabavi, tako da se ne preveč obremenjevati. Druga stvar, ki jo morate vedeti, če pozorno pogledate Svetlano, vidite, da ima obe roki, tako da veste, da se v tej oddaji ne ukvarjamo z nobenimi zavarovalniškimi goljufijami. Če so premije višje, to nismo mi krivi. Je tako, Svetlana? Je tako. Daj malo povabiti naše gosti, pa pogledati, če imajo pa oni vse. Ti imaš, da pogledamo, če imajo oni. Pridite z nami. Lepo pozdravljeni spet nazaj v našem studiu. Tokrat se je napolnil samo na tri četrtine. Zakaj? Zato, ker avtoceste popravljamo, kdaj si zmislimo in pol je preko Vranskega težje pritko v Saharsko Afriko. Ampak bomo počakali tudi na Marka Zebro in ga potem predstavili. Gremo najprej vedno, začnemo na desni, tako da bomo tokrat začeli na levi. Tu si osamljen, zapustil te tvoj drugi gost, ga bomo počakali. Z nami je Gašper Tratnik. Tako je. Gašper, tvoj poklic je taki vredo, ne? V bistvu moraš biti lep in to je to, ne? Tak bi rekli laiki. Kakšen je poklic manekena? V bistvu ni kar tak, ne? Zdaj, če gremo od samega štarta, jaz sem pa poklical diplomiran inženir strojništva. To sem čakal, tu nisi samo, ja, hvala Bogu, popoln paket punce. Dalje. Ko sem v bistvu končal študij, sem začel se ukvarjati z manekenstvom. Bil sem v tujini 3 leta, po 3 letih sem se vrnil nazaj v Slovenijo in sem tukaj začel v bistvu ustvarjati. So te našli ali si se prijavil kam? Če sem se prijavil, na takrat je bilo tekmovanje za mistra Slovenije. Bil sem med top 10. S tem tudi v bistvu dobil agencijo v Sloveniji. In pol te opazijo. Tako, pač ta agencija me potem v bistvu stržila naprej v tujino. Kaka razlika Slovenija, tujina? Je tako hudo, ko pravijo za moške tudi? Je taki pritisk? Mislim, tako pač. Največja razlika ta, da v tujini je veliko več priložnosti, ker je več popraševanja, je pa tudi res, da je večja konkurenca. Da, imamo kaj od Gašperja Manca. Mislim, da bi lahko imeli nekaj, da pokažemo, kak to zgleda. No, to ti kadri niso obliko je tak, ne? Zdaj, koliko cajta traja, da pol na koncu 20 sekund takega res konkretnega oglasa? Ja, to je v bistvu ne 8 ur snemanja. Pa imajo tudi manekene za roke, pa manekene za levi noht, pa tak, ali si bil ti dovolj za vse, ker vem, da imajo res za roke. Ja, odvisno od artikla, od izdelka, no. Ko zdaj si imel dovolj lepo rekel, roke za to? Ja, za to lepo, ja. Odlično. Ja, super, da gremo še malo na drugo stran našega kauča, ki je še lepša, ker je na nej tudi ženska. Pozdravljena, Kataja. Hvala, da ste me povabili. Ja, seveda. Ti si se za nekaj časa zdaj malo posvetila še na mesto ustvarjanju, tudi malo izobraževanju, ne? Ja. Kaj si? Inženirka logistike. Ampak zdaj... Samo inženir, ja, sam inženir, jaz sam res sem se posvetila sam študiju, zato ker je bil končno že čas za to, tako da sem malo glasbo dala na stranski tir. Ampak zdaj, ko bo diploma za mano oziroma za govor diplome, upam, da bom imela v novembru, tako da držim... To gre, ok, v redu. Ampak mečken še grehov, ja, imam, tako da potem pa se spet bolj aktualno posvetim. Ja, čakamo malo že, ne, kaj se to pravi. Daj, pokažimo malo Katajo, da vidimo, kaj čakamo mi tukaj sploh, ne, ko ona študira to. Pa se izobražuje. A ti lepo profesor reči, da naj da 10 čim prej, pa da ti nazaj greš to snemat, ne? Ker to je dosti boljše, ko pa da te gledat ne upajo si mi dati manj. Ne upajo, ne? Zdaj že imajo neki rešpekt, ne? Hvala Bogu. Odlično in zraven tebe tudi še, ne vem, imam 2 manekena. Rusko ti nisi maneken, ne? Ampak zgledaš pa tak. Ja, glej, najprej hvala za povabilo v oddajo. Ja, yes, prosim lepo. Jaz nikoli nisem maneken bil, ampak bolj bom rekel šmeker na kitari, ne? To drugač rabimo. Pa, videl sem, da Gašper ima fenomenalne ure, se priporočam. Ti tudi imaš neki kos na roki, kaj je to? To je lik kos, ja. Sama se zasvetla. Seveda, ko še gledaš, se sveti, ne. To uro tem vkradu na koncu, gledaj, ki je lušna, obikom. Ja, nimaš tako. Tako da, nimam pa niti take
izobrazbe kot Kataja. Ne, še, čakaj malo. Še, ker, ja. Ne, tako ni prepazen. Jaz sem več ali manj hodil v šolo skoraj mimo. Dve malci srednje, tako jaz. Med malci smo se problekli, da nismo bili taki, kot smo bili. Drugače pa pevec, zdaj zadnji projekt, mislim, da imaš z Alenom Islamovićem, je tako? Malo da. Mi povej. Pa to je v bistvu zadnja zgodba, nekaj fenomenalnega Alena, vsi poznajo, ker je pevc Belog dugmeta. Ne? In iskreno, komad se je zelo, zelo dobro prijel in pesem Džaba Džaba, to lahko to pogleda na YouTube. Samo da je Džaba, dvakrat Džaba, še toliko boljše. Porabi ta sleng, ker je to bolj tudi slovenski sleng. Ne? Džaba, poznamo vsi Slovenci, brez skrbi. Ja, da vidimo, kako rusko, manca, kako to zgleda na velikem ekranu, tudi ko ni tak zrihtan. Džaba, džaba sve, džaba, džaba to. Neće mene moja mala, piši propalo. Vidim, da imaš neke plesavke. Tako nagradno vprašanje ti im dal, čeprav zdaj si verjetno že zvel. Veš, kjera je bila sredinska? Vaša gospodična. To je bila svetla, jaz se sploh nisem spoznal s tuto lasuljo. Ja, se tako smo naredili, da ga ben ne spoznali. Pa si vedel, tako si not prišel, aha, ti si pa bila na našem snemanju. Ja, veš prej me videl brez lasuljo, tako da vedel. Brez česa te ker videl, ker jaz te še nisem. To je lasulja? Ne, to ni lasulja. Ne, dobra sta. Profesionalka. Kaj je boljše, to ta roza ali kaj, ker jaz nisem dobro videl. Ker tak... Bila v plavi. Plava si bila? Jaz nič ne vem, pojma nijam, samo... Kaj vem je, da se je Vransko sprostilo, ne, ja, Monika, umiri se, pridi, prepeli gosta, da bomo vsi štirje tu. Juž bo na Vranskem obtičal, ja, super, samo da si prišel. Zdravo, zdravo. Kaj ima, hrpa, avtocesta spet, kaj dela? Ne, veš kaj, prej me niso spustili iz Živalskega vrta. Ja, no, to moramo povedati gledalcem. Naš četrti gost je Mark Zebra. Daj, sklepam, da to ni avtohtoni slovenski primek, ne? To je umetniško ali dejansko si zebra? Škaj, zaenkrat še ni na osebni. Zakaj si se odločil za zebra? V bistvu sem čistak googljal najbolj popularni živali v Sloveniji. Zebra je najbolj popularna žival v Sloveniji? V bistvu tako prvo so bili Modrijani, ne? Zbolj zasedeno. Čuki, zasedeno. A ja, tak, gremo. Mladi gamsi. Samo so res že vse živali, sedeno, skoraj zasedli. Čuče, gadi, ne? Pevske vode, kaj mora biti? Potem tam zadi še zebra stala neki. Daj, če si že tukaj, da te spoznamo, jaz ne vem, Monika, ja, tam zdaj hodi. Imamo kaj od Marka tudi mogoče? Te ukradimo soj, zelo, zelo SOS, za te čika na gitero, za vrel dotika, vdihni me, ko te usamem do soj, velo, velo, Ja, odlično. Čuj, to si neko stavo zgubil, da si to oblekel, ne? Kaj si imel to na sebi, rompera? To je z interneta, veš, kak je to neko pogledaš. Je romper, ne, ono, enodelna moška. Nisa je dvojno. A je dvojno, bolj se ti opravičujem, ker ko vidim enega s tistem notri tu v Sloveniji, tam znorel, ne? Ne, tak dalje, če nisem. Super, Svetlana, mislim, da smo predstavili vse goste, tako da počasi čas lahko na tebi. Lahko gremo na prvo igro in prva igra je Nikoli nisem. Jaz vam povem stvari, katere nikoli nisem naredila, vi pa na tabelcah napišite sem ali nisem. Tak, da se malo spoznamo, ne? Ker tista klasična vprašanja, kdo je najbolj motiviran človek zate, ne? Nemo zdaj Mandele pa vse vlekli vun. Svetlana ima taka vprašanja, da jaz vedno komaj čakam. Ne? Ti dosti stvari nisi naredila v življenju, pravzaprav ja, treba te bo malo izobraziti. Ja, veš da. Če se Kataja, lahko se boš ki tudi. Ona gre na faks, mi dvama pa življenjske stvari delamo. Jaz delam oboje. Tako. Aha. Na pol bova dala. V redu. Kaj ima robe stavljica? Sam da mi bo žal, da ne pa skočiti v govor. Sem ali nisem? Ja, njemu nisi dala, ful mastra. Je dala. Mastra sem dala. Jaz dvomim sem tebe. Sam jaz nimam za prijav. Ne, samo eno dala, jaz bom pa djeti dala. Ne, da sem prvič preprostega. Prva, jaz vam povem, da nikoli nisem špricala šolo. Vi pa napišite, sem ali nisem. Evo, smo špricali po uki. Jaz tep ne verjamem, da je nisi. Jaz tudi ne, ja, kaj se to pravi. Čeprav gledajo, ne, tu je na stolu visokem, najviše od nas vseh, najviše je ratalo priti. Tak da. Jaz bila odlična. Nekaj si že prav delala. Ajde, gremo od Gašperja. Gašper, si šprica šolo? Sem, valjda, to smo morali. Daj povej mi, kak je bilo takrat v zdaj, ko vi špricate, ker jaz sem vseeno 15 let pred tabo šprico šolo. Je to še tako neopravičene, opravičene ali imajo starši vse pod nadzorom že? Ja, ko sem bil prvi letnik srednje šole, pač se je zgodil kak dan.
Kak dan? Pa, jaz sem 400 upravičenih, na koncu pa samo eno upravičilo za roko. Se nisem še do konca povedal, Ana. Kak je bilo v četrtem? Prvi drugi letnik je bilo tako, da smo kdaj pa kdaj kako uro špricali in so starši pač mogli napisati upravičilo. Potem pa, ko smo bili tretji, četrti letnik, smo si pa kar sami pisali upravičila. Ne da, kako smo se znašli. Pa se, če nas je razredničarka imela rada, se je dalo marsikaj zmeniti. Mene imela, še Tina je dala ime otroku. Ja? Hvala, gospa Carmen, čeprav nisem imel nič pred tem. Super, ti? Jaz, malo sem. Si? Sin je bil kritično. V bistvu skoraj na podobno foro, kot si ti rekel. Na upravičila športna? Na eno upravičilo in potem sem to kopiral. Raznoževal. Smo se znašli včasih, ne? Kataja, zdaj moraš povedati, ti še zdaj špricaš kaj? Ja, zdaj se izobražam. Sem, gled, to mi je še ženska, kak je lepo. Pokaži to v kamero, kak je lepo likovno, vse to naredila, ne pa samo sem. Odlično. Kaj si špricala, recimo, kjer je predmet je bil tisti, jaz sem matematike. Vse sem špricala, celo šolo pismo. Celo šolo, dobro, to bi, če bi se dal, bi šlo. Ampak to bi naredilo močnejšo osebo in čudovito žensko, kakršna sem danes. Hvala lepa. Sem čula sveto, zakaj nisi špricala šole, bi bila čudovita ženska. Ne, pa nisem. Ko rekla, jaz ne vem. Ko rekla je celo šolo špricala, sem pomislil, da si čistilka. Ja, ne, kaj za to pravi, ne, kaj bolj vodaj delaš, če te ni v šolo bilo, ne. Ampak dobro, vse je ratalo. Rusko, ti? Sem, angleščino. Kaj je bilo s angleštinom? Zato, ker je bilo v bistvu, jaz sem mogel učiti slovenščino in angleščino. Joj, te jaz tudi. Ampak problem je v tem, da... Dobro, se nisem v Romuniji rodil, ker ne znam besede romunsko. Vse knjige sem imel od angleščine, v slovenščini sem imel nič. Ne? Pa se rekel, daj sem učil slovenščino, ker angleščino in tako imam knjige. In zakaj si se nehal slovenščino pol učiti? Ne, imaš prav, so pazila. Ne, nič se ne bojte. Veš, kak je meni všeč to, da ima nekdo oni prizvok v glasu. Ja. Jaz to štajersko govorim, žal mi je, taki sem. Sem. Ne bodi zdaj užaljena tega. Ti si zdaj rekla, da je štajerc to žalitev, ali kaj? Ne, ker to sem zdaj malo menila, primorka. No, ajde, gremo naprej. Gremo na drugo. Nikdar nisem jokala med filmom. Da vidimo, če smo sentimentalni in seveda hočem slišati, kateri film vas je razjokal. Jesenske legende, Breda Pita so hoteli stran od njegove spraviti. Jaz sem tak jokal tu zraven. Ampak najprej, prej pogledamo odgovori, dajmo naredimo reklamo. Kaj, že spet moramo nekaj prodati, ali kaj? Ja. Še jaz sem kruh, reklamo naredil, pa gledajte, ajde reklame. Evo, ravno pravi čas smo nazaj, da zvemo, kateri filmi so razjokali naše goste. Kataja, začni kot ženska prva. Jokaš med reklamami. Pri vsaki stvari. Včasih se slojim, pa se začnem jokati potem. Mislim, piše med reklamami Poli, pa sem te hotel vprašati. Med reklamami tudi. A ja, tudi. Zagokjera te za Poli. To je pa jo pivke. Kaj pa filmi? Je kaki taki, ko te je posebej razjokal? Ja, skor vsak. Jaz sem bolj za takšne lahkotne zadebe ali pa znanstveno fantastiko, kjer se pač ne moram jokati, ker tisto itak znanstveno fantastiko. Pus, jaz brez znanstveni fantastike sem se jokal. Kaj je že v zadnji Passenger, ko sta ova dva, pa ni mogel, pa je zbudil. Pustimo zdaj to. To ne bi gledala, vidiš. Ki jokaš? Kjeri filmi so tisti, ko te? Pa v bistvu zgodbe, ki me preseneče iz dneva v dan. Da smo radi v službi na stranišču, tam ni filmov sicer. Ja, tam so drugi filmi. Ja. Veš, kaj je fajn, če v službi jokaš ono, pa se bolj spomeša plača, ome da jokam. A pa 15-ga, ne? Čaki, malo 15 je hitro, malo 20-ga, tako da to je treba čakati. Čele. Pa se spomniš enega filma kot te? Zdaj filma glih ne, ampak ker jih je bilo res velik, ne. Sem se pa spomnil, recimo včeraj, eno zgodbo sem gledal, en talent je bil na Hrvaškem, ko je ena punčka pač 19 let stara. Je, ni zmogla, je pač bolana bila, ne, in se je prišla predstaviti v, mislim, na Hrvaško, ne, z to boleznijo, ne, da pač... To je talent ali kaj je bil? Ne, ampak problem je bil samo v tem, da ne ve, kdaj bo umrla. Zakaj, da? Mislim, se lepo, da talenti pa vsi ti šovi, ampak se mi zdelo, kot da so namesto glasa pa stasa je začelo važno biti kako zgodbo, imaš za sabo, ne? Ja, to je pa danes povsod. Ja, vse res, ampak se, imate kako zgodbo za ljudi. Gledam, kaj tajni spot je zgodba. Prodaješ, ne? Odlična zgodba. Vidva? Zgodbe še pridajo. Joka takaj? Joka takaj? Jaz mogoče ne zgledam, ampak sem ful čustven. Si, zakaj, kdo je rekel, da ne zgledam? Ja sem te videl, da si čustven. Kjeri film je bil taki? Evo, v bistvu, jaz sem ful rad živali. In en film, ki me spravil do Saus je, kak je že, Hačiko.
Hačiko, to je onem psu, ne? Tako, ja. Kaj je že, husky neki, ne? Je čakal lastnika še 10 let potem, ko je umrl. Na ne tega govori, zdaj, ko bom začela se jokat. Jaz sem tu zelo rad živali, ampak vlovski omak. Te Mihi. Pa ti ga šper, Kičo. Pa ti ga šper, povedi, kaj te spravi v jok. Vsi jokamo. Sem, ja. Zdaj ne spomnim se točno, kjer ga... Pabrico, ne vem ga špera. Ne spomnim se točno, na kater film, ampak fix je bil en film. Lahko pa se sam spomnim zdaj na zadnje. Sem na Facebooku pač videl en posnetek je bil, ko v bistvu vojaški... vojaki iz Amerike pridejo iz Afganistana. Aha, pa ga ni videl Sinjal Pes. Tako, tako. In potem v bistvu, ne vem, mu naredijo neko presenečenje in potem mu otroko... Mene tudi vanj gleda te živali, ne? Ko po enem letu vidijo lastnika, pa se tako, vrže tam. To, ja. In čeprav tisto pač se mi zdi, moj pes, če sem šel za 4 minute, on je isto reagiral, kot če mene leto ne je bilo doma, tak da. Druge, če imaš mačko. Ja. Enkrat bi rad bil tak navdušen, pa mislil, da je za mene obisk, ko za psa, ko zvone zazvoni. Vedno mislil, da je za njih. Ja. A največji frajeri so na svetu, dok se salca ne vklopi. Oni pa se bojijo. Ajde, gremo dalje. Ajde, gremo dalje. Nikoli nisem naprej podarila nobenega darila. Aha. Dobimo kdaj kaj taki pullover, ko tak malo bruhnemo zgor zraven, pa ga pol damo enemu drugemu kolegu, ki je približno isto veliki. Ni všeč, pa kar je naprej, ne? Podarim, ja, darilo. Jaz ponavadi to podarim, ker to je zelo tudi varčna zadeva. Ne, bojo tvoje prijatelje pozorni na tvoje darilo. Ja, jaz bom povedal, kakje prijatelje imam jaz, da te za njih darila kupovali, ker jaz dam vse naprej. Jaz že imam vse, kaj rabim. Rusko. Spet jaz. Ja. Nikoli. Spet jaz, prej bila Kataja. Nikoli, res ne? Si tak? Zato, ker imam svoj stil in na drug mu ne paše. No, ampak potem ti, kaj pa če ti dajo nekaj, kaj ni tvoj stil? Pa nikoli nisem ti prinesli, ker ni moj stil. Na meni tudi nič ne prinesejo. Kataja, ti? Tudi ženske mat? Pa če ženske ste take izbirčne, ni ono, da ponavadi... Moje darilo, že Jennifer Aniston tam v Frencih je bilo... Da podarja naprej. Meni se zdo recimo, se zdi malo tako grdo, ampak je pa tudi pragmatično, tako da zaenkrat še nisem, no. No, jaz prodajam moja darila, tako da vedem. Mark, ti? Ja, držiš vsa darila? Vse držim, veš kaj, ponavaj dobim tako darilo, ki se ga da dobro spiti ali pojesti. Ta darila so najboljša, ne? Če pa daš vsi še čokolado, tako eno leto kasneje, da bom rok, če jo lahko napreda. Če je ona Lindova, ne? Ker tiste so po 10 evrov. Redko dan kaj naprej. Tisto ne kupim grtak. Super, super. Ti, Gašper? Si, kaj sem si, ja. Da čujem? Ure, ne? To ti imaš dovolj, ne? Spet snura dobo, ne? Ne vidim, da reklamo delam. Ne. Tako pač, jaz v bistvu zelo malo alkohola pijem in da kdaj dobim kako buteljko, pač hranem tam v nekom mestu. In potem, in potem pač pije. Pol dan kar naprej kdaj. Dre, treba včasih. Isto mu nazaj, ali? Ne, isto pa ne. Tako ne, tu imaš lepo, gledaj, tu smo za 10 let, pa si ne dajeva vsako leto, to ta buteljka bo tu. Neutralno pri Rusko tu počakala, pa si jo vsako leto en vzame. Prehodna buteljka. No, dajmo nasledi. Nekdar nisem poskusala seks po telefonu. O, to je malo hudo, ne? Smo kdaj bili tak. Jaz sem probal, samo z eno roko ne morem tipkati. Je težko, je. Če meni roko... Škaj zanimivo pri Kataji, najprej gledam moje odgovore. Ne, jaz sem se gledala. Ne, ustavta se fanta. Jaz sem zdaj razmišljala, kaj zdaj spada pod telefonski. Samo to pa res, ja, kaj spada? Veš ko, Imam čas sem nič, ali... Daj, gremo pri Gašperju. Gašper, ti si moja jedina šansa, da... Ne, gledaj, še taki moški nima seksa po telefonu. Kako prijemo na njega? Kako spoh je? Jaz sklepam, da se pač, ne, lepo pokličeš, rečeš, čuje, kak je že poročen seks? A ja, poročeni seks ti so oni, ne? Čuj, tvoje hlačke sem videl, ker jih nikoli ne daš v koš za perilo. Tak da, ne? Vprašanje, kaj je seks po telefonu, ko si poročen? Jaz res nisem nekak seksa po telefonu, ker se mi zdi malo bedasto, ne? Kako se češ, ne, tu zmenit, pa tu zmenit, pa tak zmenit, tak da ne. Mark? Ne, isem ne? Tak daleč prišel. To sem čakal, sem nisem, ne vem. Povej mi tisti sem, kaj bi bilo najbližje? Jaz mislim, jaz da se že pogovarjal, pa si kaj rekel. Preveč sem damska danes, da bi to razlagala. Ni to pa res. Prepustite se domišlji, hvala. Odlično. Rusko? Pol vem, jaz edini iskren odgovor. No, vse jaz sem se tudi probal, ne, samo, pri meni je prišlo samo do poskusa, ne, ker pol si ne moral dati nazaj, pa počakaj 3 minute. Pa se sprašuj, kako in kaj. Ja. Naslednji vprašanje. Ajde, še eno. Ok, naslednji, nikoli nisem skakala s padalom. Smo v Blik Dan, adrenalinski. Čeprav pravijo, če se ti padalo ne odpre, imaš celo življenje, caj da ga popraviš. Ja. Ja, res. Enkrat en dol padel, pa se mu ni, pa mu je rekel, oni, gled, če se ti ne odpre,
ko padaš do zemlje, vpraša enega, ker imamo vedno popravile. Se mu ni odprlo, pa en gor pride. Neče, ti si oni iz popravilnega servisa, ne iz kamnoloma. Veš, vici pridejo, kaj da, ajde, ruska. Ne. Ne? Pa te je kdaj prijelo, bungee jumping, pa take zadeve? Jaz sem v bistvu samo enkrat letel z letalom, ne? In to imam večko malo strah, ne, če sem odkrit. Ne, se koga ni strah, ne? Ampak, če dolj padeš v to te kante, si ferti. Ti bom povedal kratko zgodbico. Ne? Ajde, ajde, lahko je to šli dolga. Šli smo na intervju na Pink. In ko pač letalo šlo gor, jaz sem bil valjda in zelen in bled in ne vem kaj še, ne. In, to je tako komod, da že greš do Pinka nazaj, z letalom. Za nazaj, za nazaj, valjda se usedem, pride eden zraven mene in tako se usedel. Tako, šta je majster? Boga mi prvi put. Tebi? A meni? Ja sem svaki dan ovdje u Belgradu. A si se delal malo ono? Malo sam mu naredil tko, ništa to nije, ne boj se. Pa je pol preživel do konca? Ali je vzel kako tableta? Sveda, kad je bilo takih gospod budne že zraven. Sveda, takih gospod budne že zraven. Pili koluli, a zapol lijepo spali, samo kakih je bilo strah. Kataja, si skakala kdaj? Ne. Jaz, pa si imela željo? Ne, skakanje ne, jaz se ful takšnih stvari. Adrenalinske stvari niso za me, ampak zdaj si dolivam strupa tako čist po mečkan, tako da grem občasno. Ali, kaj bo prvo? Zipline ali pa kaj takega. A, zipline ne bo? Zipline sem se prva spustila, pa je bilo super. Letala se tudi bojim višine, pa se pol vedno tresem, kaj mi tega treba, pa prijem na tla, pa poljubljam tla, ker sem tako vesela, da sem na tleh. To, trdna zemlja je za mene tudi. Poljubila tla. Čuje, če daš gol, moraš nekaj narediti, nekaj se to pravi. Mark? Jaz se še nisem. Pa dobro, imamo kakega adrenalinca tu? Bi pa, veš, razmišljal, tem samo radim še enega zraven. Enega zraven, v tandemu bi šel? V tandemu, ja. Da si malo... Ne, ne upam, iti sam, veš. To je eno, ne, da te fajn zgrabi. Bungee jumping sem že tak daleč, da bom šel še to leto ali pa za drugo leto. Jaz sem preveč onih videl, ko so za 4 metre kiksnili dolžino, tako da raje ne bom probal tega. Kak si zmeril ti to vrvico, zakaj se je oni tam daru? Jaz probala, meni pa dobro. Si probala? Dobro, ti, ko niti ne se raztegneš to te vrvi, če bi ja šel, to bi morali pošteno, ne, ker bi jo raztegnil pošteno. Gašper, si skakal kdaj? Ne, nikoli ne. Ni, tu smo sami srahopetci, torej, ne. Pa bi šel kdaj? Meh kuž. Nikoli ne rec, nikoli. Ja, jaz bom rekel, nikoli ne bi šel skakati. Dovolj bedari delam že na Štajerki z avtom, ko da bi še v letalo upal. Dobro, super smo toto igrico, tako da ja, mislim... Mogoče bi lahko drugo, ampak najprej bomo nadeli predah. Maš prav, en kratek predah. In Svetlana smo zaključili. Zdaj pa počasi druga igra in to je vice. Tako od vas pove jeden vic in ostale pa ocenjuje od 1 do 10. To imamo radi, tako da vi si zdaj zmislite vice. Jaz enega povedal za začetek. Aja, fant pa punca recimo. No. Rečemo, da sta 18, da sta že polnoletna. Fant cilji, ne? Kaj, bova kdaj skupaj ali nema, ne? Pa punca, glej, danes imamo večerjo pri starših. Tako da, če se boš dobro spoznal z mojim očetom, pa mamo, pa ima bo všeč, pol greva lepo zvečer diskoteko, pol pa sem sama doma, pa ima končno pravila. Tako da, nabavi si, zaščiti se, on je celi živčen leta v lekarno. Glejte, gospod, hitro, nijam dosti časa, punca mi bo danes prvič pustila, dajte mi 12 kondomov, ne? Ja, gleda, 12, dobro, mu da, ne? Prija ne zvečer, se vsedejo za mizo, pa je bila verna družina, pa oni boš ti, ne, povedal molitev pred, pa fanta, pa začne moliti. Pa ga čakajo, pa moli. Ga čakajo 10 minut, pa ona vseeno ga bincne. Čuj, zakaj mi nisi povedal, da si tater tak veren, ne? Zakaj mi nisi povedal, da je tvoj foter lekarnar? Nevarno je, če kupuješ kondome pri fotru od čerke. Rusko, ja, najde, Mark, evo ti. Ajde, Mark. Mark, ti prvi Rusko. Zato repujem, veš. Ja, no se, zato boš pa zdaj še misla. Ti Monika ni povedala, da ga moraš hitro... Ajde, Rusko, ti te prvo, ti si imel cajt, da si ga zmisliš, on je na Vranskem stav. Ti pa ta čas Google, imaš telefon samo? Ne, sem imam enega. A, odlično. Ja, pol pa ga poveče, ga imaš. Da ga čujem. Ja. Slušaj, sem bil včeraj z punco, režim, in rečem, če bi vam spala slučajno z drugim, če bi jaz slučajno umr, ne? Slučajno. Je rekla, pa ti ne reš, zato umret. So zvite, ha? Bem ti Boga. Čekaj malo, kaj si rekla, da ne bo kdo med nama res umrl, ne? Ta je bila huda, ajde oceno za to tega, da čujem ženske. Kratko ali sladko? Je bil dovolj? Kataja, nekam grdo gledaš. Jaz sem ful specifičen smisel za humor. Ne, najprej date oceno, Marko, da vidimo, kdo bo zmagovalec. Od 1 do 10 napišete na tablice. No, od 1 do 10 napišete na tablice, napišete? Ja, seveda. Od 1 do 10.
In 10 je seveda najvišja. To vedno vprašajo. Zakaj? Zato, ker je 10 najvišja. In pokažite v kamero. A ja, jaz sem si nočila. Nisi prepričal, hitro si še enega zmislil. Ta, ona spet gleda tebe. Logistično, ja, sorry. Aha, kaj je to? Logistično, tri ali m? Ej, a ti Excel rišeš? Ne, ne, za sebe sem si urejeno. Rusko, tvoja cena, dokler ta ne, svojega Van Gogha ne dokonča. 8, pošteno. In rabimo še eno, da dobimo povprečje. Tri, vidva se nijate, breče, no, da ne, stoj na Vranskem, pa, da, ne, ker Rusko je tu z njo sedel, zdaj, ko smo te čakali, pa sta že stara kolega naenkrat, viš, že k njemu gleda po nasvete. Odlično, zdaj pa gremo na Katajo. Jaz vem samo en vic. Odlično, več jih ne rabimo. Ajde, dva. Lej, jaz res ne vem vicov. To je zdaj ubogi poskus moj, da povem, kakšen vic. Dovolj okay? Si znižala pričakovanja, okay, tako hvala, da lahko hvala. Zdaj. No. Ok, piščanček pa medvedek gresta kadit travo. In potem in piščanček, zdaj tudi ne znam dobro pojeti, tako da pardon. In potem reče piščanček, pač reče medvedku, da bova probala, ne? Kadit, pa medvedek reče, ok, pa en ga zvije, ja. A poznaš ta vic, ne? Ti poznam si travo. Že, to ti si že zdaj. Ne poznam vica, ti kar. V glavnem popuši ta prvega, a ne, tako, pa piščanček, pa tako medvedek reče, oh, stari, a čutaš kaj? Pa piščanček, nec ne cutam, nec. Pa, oh, kako stari načutaš, če sem dobro zvijel, ok, zvije naslednjega, spet kadita. Ah, zdaj pa res čutaš, stari, zdaj pa moraš čutati. Pa spet piščanček, nec ne cutam. Odporn bodi piščanček. Ja, in pa rekel, zdaj bom pa eno ful močno zvijel, pa kar se zgodi, se zgodi. In res skadita tisto in ležita na tleh in medved je čist vertik, neče. Kako nač ne čutaš, a, mislim, kako, a čutaš zdaj kaj? Pa reče piščanček, nec ne cutam, ne ruk, ne nuk, ne glave. Čau, mali piščanček, kjer, ta je luškan, ker vidim to tega piščančka. To vse, kar znam red, sorry. Kako bi ruka čutit? No, dajmo ocene. Dajmo ocene za piščančka. Ma moramo povedati, da ko je rekla neznavico, govorit se je lepo vživela v vloge, ne? Ker piščančka je tako predstavila, ja, tak se vice govori, to pomeni, da znaš govorit vice. Ja, ne? Na kamero. O, ti si taki škufca, vidim, ne, samo petke. Mark je rekel, ženska je 10, dobro. Rusko je rekel, da ne bomo prijateljski preveč, bomo dali 9. Ampak mislim, da si prevzela vodstvo. Zdaj, on pomagat hoče, zato pa vsem petke, da. Rusko je naš čovek, ja, ajde, da čujemo, zakaj si ne dal 9? Ne, se jo obrneš kontra. Ne, zdaj, tvojega hočem poslušati. Resnica, dobro, daj ti, če bo slučajno on dobil, manj je ona 6, dobila, hočem, da Rusko zmaga. A se bom. Ajde, povej mi ga. Povedal bom o eni... Iz te zakladnice, le? Iz te zakladnice, ki jo vlečem ven. O indijancu. Indijanc je prišel na občino, da bi rad spremenil ime. In je pač ona ga vprašala tam, kako ti je pa ime? Ne? Pravi, jaz imam res dolgo ime, hočem imeti kratko. Ne? Pravi, pa kako se zdaj kličeš? Ne? Pravi, jaz sem puščica, ki leti čez vse gozdovi na koncu bija volka. Tako gleda, pravi, kako? Pravi, jaz sem puščica, ki leti čez vse gozdove in na koncu bio volka. Ok. In kako bi se zdaj klical? Zakaj jaz ne morem narediti pšu, ne daj pluno si v roko zraven? Ta je luškan, dajmo ocene. Tako si rekel, indijanca si me spomnil na ono, ko je ena spraševala enega. Čuj, kaj veš, kjeri imajo najdaljše? Pa rekel, ja Mađari, ne? Ja, kjeri pa najdebelejše? Ja, indijanci, ne? Ištvan, vine tu. 8, 10, 8, 3, zdaj da vidim, če je prav zaračunala. Imamo zmagovalca. Če Gašper ni povedal, to vidim. Viš, Svetlana, ko se ne izobražuje, ko si dala 3/4, te je že pogledala, kaj zdaj moram za to še četrtine. Zolomki se mora. A jaz se mi suštivamo, oj. Ampak smo zaračunali na koncu, ne? Ja, veš da. Imamo vse vice? Ne, še Gašper. A, Gašper, pridi, čakal sem te. Hotel sem te dati prvega, da vidim, zakaj sem te hotel dati prvega. Ne. Sem res, napisati, ta bi bil dober. Kako ste ga zdaj postavili, ovi se komaj vica spomni, daj enega modnega. Dobro, modnega, daj enega modnega tam iz Avstrije. To reče, je bil Kas, je bil Sejko. Ja, ti sam. Ti sam povej enega, bilo kakega. Shit. Se pravi, sta bila mož pa žena? Ne, umiri se. Mož pa žena? To ti so dobri. In... mož po kosilu gre itak s kolegi na pijačo. Žena kuha kosilo, čaka ga, gleda na uro, ura 3, 4, njega ni. Neč, ona pospravi, s
skuha večerjo, njega ni. Vse na mizi, kosilo, večerja. Dosti si upa. Pride mož po, ne vem, petih, šestih, sedmih pirih domov. Tako da ni nič. Gleda žena, o, zdravo. Pa ono gleda, kaj stepni, kaj narobe s tabo, tukaj ti kuham vse te stvari, kosilo, čakam te večerjo. On jo gleda, tako da ni nič. Ženi obrne. Vrže vse, lonce, krožnike čez okno, vse. Pred mora biti. Se dere na polno. Pa je mož pogleda, pa zagrabi mizo, pa stole, pa vse vrže ven čez okno. Pa žena, je pa ko se pa zdaj ti greš? Pa reče nazaj, ja ne bomo zunaj jedla. Obed. To tega bi rad srečal, da en v živo to naredi. Ker jaz vedno, jaz sicer, ko se prepiram žensko, ponovadi se vedno po kolenih do mene nazaj priplazijo. Res, kaj naš prišel spod pojštle strahopetec? Ocene za gospoda. To ti je bil dober, to se je upal lepo, malo vam je povedal ženskam, da tudi moški smo še moški, če hočemo biti. Joj. Na numero 8. Reši Svetlano brez četrtin pa tretin. O, 4! A veš kaj, kaj te odnose pa to niso mi smešni, ful sem težka, se vem. Ne, pa se pa smo, to so vici. Veš kaj, ko žena zjutraj jajca kuha pa prije mož v kuhno, reči, kaj delaš? Pa ne obračaj, tak, daj malo masla, zdravi, pa kaj si čisto nora, to boš vse zezna. Pa dobro, pa kaj si ti nor, kaj ne miš, da ne znam jajc kuhat. Hotel sem samo, da viš, kak se jaz počutim, ko vozim. No, odlično, glavnem, imamo zmagovalca? Ja, pa itak, brez tvoje cene pa... Če te 10 daš, ne pomaga, ampak če se že skatajo, tako pogovarjaš, kot tvoje ocene ne rabim. Ja, imamo dve ženske v studiju. In tvoj vic je zmagal, oh. Je dobil 26.3 štetina. In ta vic boš povedal na koncu, daj v kameru še enkrat. Odlično. Zdaj pa naredimo mali predih. Če ti tako rečeš, ga bomo naredili v tem trenutku. Zdaj moram lulati. Resno. Dobro, te bomo počakali. Pojdi pa te bomo počakali. Hvala, hvala. To se zgodi v snemanju v živo, kaj taja prije takoj nazaj. Ok, mi pa lahko začnemo z naslednjo igro. Tale gre na kamer z njo. Ja, teče. Na kamer lahko z njo nastane. Ne Monika, ti. Klaufajo za njo zdaj na stranju. In lahko začnemo z naslednjo igro in to je recitacija. Aha, dobro. Imate dva komada in prevedemo ga v angleščino. Smo že prevedli ga v angleščino in nazaj v slovenščino. Mi smo ga z Googlom. Morate uganjati. Z Googlom in nazaj not. Kaj je rekla Ura? Nekaj je rekla. Tako ja, se jo pogledal. Ura bi je tika. To je pametna Ura, to Uro hoče imeti. Ne povedati naslov. Ne povedati naslova. Dobro, da nimaš tako, da boš moral samo gibati. In razdelite pol. Čakaj, kaj moramo narediti? Samo prebrati morate. Mi dva, ona dva pa ugibata katera pesme. Ker smo prevedli za Google prevajalnikom v angleščino, pa tisti tekst nazaj v slovenščino. Tako da tekst ni isti, ko je v pesmi. Okay. Ne? Ampak Jezus, treba bojo ugati. Čakajte mojo polovico, ker ona ja. Bojo razumeti to angleščino. Dobro, oni bojo začeli. Oni bojo začeli, ti još pa ugibam. Ja, sej angleščino jaz ne moram ugibati. Ne, se bo slovenščini. Ajde, pa z občutkom vsak polovico. Ti pa ugibaj. Veternica me bo gnusila, da nikoli ne bom iskren. Gluhi zdaj plavajo čez oblak in močni zraki se prebijajo skozi mene. Ali bo sonce, ali bo sneg, me zgrafi živčni smeh. Hočem samo jeti njeno dlan, da ne odplavamo predaleč. Stran. Stran. Jasper, dalje? Je že kaj jasno? Dnevi niso rock'n'roll, ampak vedno tiši mol. Oči me grize led, le jaz vidim njeno sled. Omaknem se, da nimate nič proti, ampak jaz sem idiot, zato odplujem do skrajnosti, da vem, kjer že vem, to je prav zelo težko. Ok vem. Aj, ok. Ja. Bravo. Ali si Darta ali Bigfoot mama? Ja. A, dobro si, 50-50, ajde, daj onega. Še konc, počakaj do konca. Tu boš pa zdaj vedel, ja. Počakaj do konca, tak si bil na dobrem, pa si zjel. No, dejte do konca, še reči. Povej do konec, da bo vedel, zakaj. Ingrim tja. A ja, ni mogo počakati, celo pesem je čakal, samo let severa, ni mogo, Siddharta. To je jaz ponavadi, ne? Ej, sem čakaj, jaz sem včasih hodil ful na koncerta Bigfoot Mami. Ja, še jaz tudi, jaz sem še delal za Grego s Kočerjem, včasih na Gajbi. To je des, tako se ga še ima prav, ne? To je še tega, je bilo 15 let nazaj. Bravo. Uganili, spet smo uganili, odlično. No, ajde, dej probaj še ti. Jo, jaz to ne znam reči. Gle, ti preberi do polovice, če bo Kataja do ta čas prišla nazaj, pa prebrala drugo polovico, če bo ta ona dva uganila po polovici,
Pol pa je pač šla, kam je šla? Samo eno kitico, daj pa moramo znati. Ajde. V srcu nosim mornarja, ki čez široko morje čez valove jadra. Piše mi vroča pisma, da me počakajo resni večjega junaka zame. Ko ladja končno odpluje, mornari pričakujejo veliko ljubkosti, moj mornar spet žalosten. Naš prijatelj ne bodi tak ropar. Toda moj mornar misli samo na mene, v temni noči še vedno ne spi. Vem, njegovo srce za moj poljub samo gori. To je taka diva slovenske glasbe. No, ki je s tem komadom celo vrlo. Jaz sem tudi rekel, ampak je moj mornarček. Bravo, bravo, moj mornar. Dobro, da nisem rabil na koncu. Kdo pa je izvajalec tega le mornarja? Vemo? Se je Helena, ne? Ja, seveda je Helena, točno tako. Dobro, bravo, bravo, glej. Zdaj pa res počasi moramo imeti. Dobro, da je bilo v koncu, ko je ne bo vgrado. Zdaj pa naredimo še en mali predih. En mali predih, ta čas bo Kataja nazaj prišla. To lahko je vmes, ne? Ja, to je za vas, prosim, lepo. Prej bi rekel. Evo, glih prav si prišla, ker so hoteli končno so ugotovili, da jejo slano, tako da lahko ti tudi zdaj. Ja, že malo manjka. Ne, zdaj ne bom, hvala. Ja, si bila na večjo, z roki si videla. Evo, ki je bila. Jaz sem se tak trudil, da nisem povedal. Ni bila na večjo. Jesus Christ. Dobro, zdaj pa bi sem šla na en sprehod mini, ker fuj, če tenuta. To snemamo v živo, tako da ne, jaz mene tudi že počasi malo nekam prijelo. Fuj sem popila že dva tale, pa niso videla. Ja, vse štemo, ne, tako je, ko priješ k meni na obisk, pa rečeš, kako so dobri, toti roglički, tri sem pojedel, bom prinesla s teboj, če pridem k tep na obisk. Hvala. Ja, zdaj pa počasi gremo na zadnjo igro. Imate štiri vprašanja. Izberete od 1 do 4 in če nočete odgovarjati na vprašanja, pojeste pa bombone. Bomboni ima različne okuse. Sej lahko odgovarjate, pa ne rabite pojest. Mogoče boste dobili tako vprašanje, ko ni zeznuto. Jaz bi samo iz pirca enega probal. Ampak, daj, probaj, probaj enega na slepo. Ajde, daj, probaj enega. Kje so pa papirčki, če jih bomo ven splunali? Papirčke, ne? To so v vrečki, so v vrečki. Ne, pravim papirčke, rabimo, da jih splunemo. Lahko ga meni v obraz pluneš. A potem na mizo lahko plunam? Lahko. Ok, ni problema, hvala. Ja, ženske. Ne vem, če bojo vsi speli v tej minuti. Odgovarjati na vprašanje, ker ostala samo ena minuta. Tako da gremo hitreje. Gremo hitro, ajde, ena. Ajde. Ena. Kaj? Ena. Izberi. Dajmo ena. Kar vprašanje, okay, ena. Kar vprašanje, ena. Če bi lahko v tem trenutku izpolnil tri želje, kaj bi to bilo? Evo, tri zdaj želje. Bom, Miss Universe, končal bi lakoto, dal bi vsem vodo in pa... Kako si zla. Odlično, prvi nezanimiv odgovor, vodaj, končno nam je uspelo. Zato pa pojej bombonček. Bombonček, evo, zaslužil si si ga. To je bilo, ne? Se boš tušel budističnega meniha. Zakaj je jedno nek bombonček, to ni pošteno. Zanimive odgovor. To bombončki so sladki, eni pa so zelo slabi. Zelo sladki. Ja. Ajde, Ruska, dvojka je za tebe. S kom od ljudi v tej oddaji bi ti zamenil za en dan življenjami? No ti ta čas odgovorim. Jaz ti lepo ne lahko pisa. Jaz bom pa tebe, kdo koli si. Bombončke, jaz nočem. Ne, kdo je, ne me kliči v oddaji, sem pokličem Dejmo, nazaj. Dejmo tebi naslednje vprašanje, tretje. Ja. Če bi lahko izbrisala eno stvar iz svojega življenja, kaj bi to je bilo? Špricanje šole, ker bi zdaj imela dva faksa. To je Bravo. To. Lepo Dobro, se je znašla. Hvala, hvala. Pojedla. Gašper. Koga še imamo? Ne, Gašper, imamo še zate. Kateri je tvoj skrivnostni talent? Za katerega skoraj nišče ne ve. Maš kaj takega? Znaš, z uhami migat ali kaj takega? Dej, porobaj. Ko sem bil mlad, sem se učil diatonično harmoniko, Frajtonerca igrati. Res? Ja. O, to se tam imamo svetovnega prvaka, ne? Če se ne motim v Sloveniji. Ja, mislim, da ja. To, ja. In to je kar kurič, ne, če imaš celi orkester na sebi. Ja, to je harmonika, vse harmonika je kar težka, tako. Pa itak pri klavirski harmoniki... Monika nekaj tam skače, ja se bomo zaključili. Ja. Zabavni so, pa hitro mine. Razlika je, imaš ti klavirsko, imaš frajtonerco. Pri klavirski v bistvu ti ni važno, a ti vlečeš meh not ali ven, je isti zvok, pri frajtonerci je pa različen zvok. Či... Sorry, okay. Sam nevr. Pomembno je, ful kuj, raztegneš pa sam noter stotke. Ja. Ja si stotke, bi očne hočemo. Stotke za pol komada. Nažalost pa nimamo časa za zmagovalni vic in moramo zaključiti. Vse smo si ga zapomnili, ne? Ja. Super je bilo, tako da uživajte še naprej vikenda. Upam, da ste se kaj nasmejali z nami.
Če se niste, ste si sami krivi, ker je bilo zabavno. Uživajte, se vidimo. Čau, čau.